Pa jes... Ti vidiš kako močvirje. Te vidaj močvirje, če pa jes tu im u vodi. Moj tapina gor pride, evo Brigita, le. Le jo. No, to se bo slabo končalo, jo daš pros... Kaj še je mojca? Meu, meu. Si jo? Mhm. Evo, zdaj ti pokukal. Ti je pina, ne? Lahko še poskusim, kak meni pa še taka pa. Mau! Mau, kaj je? Sto! Do smreke je to visoko. Ja! Jule! Treba še ja. Kaj bo ta šla vidva sama dol? Ja. Tam je bilo bolj visoko, tam na drugi. Mhm. Pina. Tudi je bilo bolj nerodno za it. Pa počasi. Ne ga priganjati, Mihca. Je miharit. Prtko, smrtko, pukoc, pac. Može ti pedec, može ti pedec. Gaj to malo mlavljica. Kje? Pina, palca! O, ti groza, zdaj si me pa nasrala neki. Čaki ti! Mama, te mene ne boš? Kje sem na sledo? Mama, na sledo zdaj sledi. Zakaj so imeli to hišo? Ja, tu so bili notri doma oglarji. Kaj pa vtisti? Zakaj se pa ne da odpreti? Ne, ne gol. Ne. To je še razvrlo. Že glim dol. Dobro. Jule, zakaj so si? Zakaj pa so si to še naredili? Pina. To še malo maje. Ja. Uj. Veš ti to utrgal. Glej, to je še za gol pleda. Ja. Ampak samo to paru. Se je to slišala, ko se rekla puru.